MotoJet d.o.o., družba z najdaljšo tradicijo v svetu motociklizma na Slovenskem, vam v svojih prostorih na Ptujski cesti 176 v Mariboru nudi celoten program motocikla v znamke Suzuki, KTM, ter skuterjev Piaggio, Gilera in CPI. Ponujajo tudi celoten asortiman oblečil, zaščitne opreme in čelad za cestne, enduro in cross motocikle ter celoten program pneumatik za motocikle Pirelli in Metzler. V njihovi ponudbi boste našli tudi rekreativna in vrhunska kolesa KTM. Izvajajo tudi servisiranje japonskih in KTM motociklov ter skuterjev iz njihovega programa. Do konca julija oziroma do odprodaje zalog neverjetni popusti do 50% na posamezne programe iz njihove ponudbe.